Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, vabljeni k ogledu oddaje Finančna stabilnost, dobro življenje. Z nami je gost, gospod Peter Slapšak iz podjetja Elementum, ki se ukvarja s plemenitimi kovinami. Pozdravljeni. Pozdravljeni, hvala za povabilo. Mogoče za začetek, pregovorno Slovenci veljamo za varčne ljudi. Na kakšen način Slovenci varčujemo in ali je to po vašem mnenju optimalno glede na trenutne razmere? Ja, res je. V bistvu Slovenci smo znani v Evropi predvsem, da zelo radi varčujemo, ne? Ker vedno smo se mogli nekaj prilagajati, skozi je bila kakšna krizna situacija. Tako da v povprečju mi dajemo na stran več kot 14% mesečno glede na dohodek, ki ga ustvarimo. Ne? Zadnjič sem bral, da v času korone celo preko 20% in to se lepo vidi tudi, kako nam v zadnjem obdobju raste višina depozitov na banki. Ne? Kjer pa v bistvu ugotavljamo, da zdaj, ko se soočamo z višjo stopnjo inflacije, da se sprašujemo, a je pol to res najbolj optimalna naložba, kjer bomo ohranili kupno moč denarja oziroma jo povečali. Ne? In zdaj, če vidimo, da je obrestna mera v tem trenutku med nič pa 1%, inflacija pa okrog 7%, govorijo za statistično inflacijo, je treba v bistvu razmisliti, če se da kako optimirati. Ne? Druga naložba, kjer Slovenci zelo veliko smo tradicionalno zastopani, so nepremičnine, kjer imamo praktično skoraj 75% svojega premoženja v glavnem v lastni nepremičnini. Se uvrščamo tudi med tri evropske narode ali pa nacije, ki imajo največji delež lastniških stanovanj. Tako da tudi tukaj vidimo, da nam je zelo pomembna v bistvu vrednota dom in lastna nepremičnina. V zadnjem obdobju se pa ogromno v bistvu sredstev tudi iz bank pretaka v, bom rekel, naložbene nepremičnine, se pravi, ki so namenjene za oddajo. Tako da v bistvu tukaj imamo ta del tudi, se pravi, banka nepremičnine zelo, bom rekel, kot varne naložbe smatramo, s tem, da v zadnjem obdobju se pa vedno bolj prebuja ta zavest, ne, ker smo soočeni prvič z inflacijo in zdaj v času ruske krize smo doživeli, bom rekel, ko se je banka Sberbanka dejansko je bila zaprta par dni in to je ustvarilo v bistvu eno, lahko rečem, kar paniko predvsem pri teh strankah, ki so imeli račune. Pri ostalih pa zavedanje, da tudi banka ni več tako varna. Ne? In plemenite kovine so pa v tem času, bom rekel, tradicionalno bile vedno tista varna naložba, zlati pristan varnosti, ne? Kjer pa, bom rekel, ljudje vedno bolj spoznavajo to naložbo, ker v Sloveniji nimamo take tradicije, kakor jo imajo recimo Avstrijci ali pa Švicari ali pa Nemce. Ne? Tako da cilj podjetja Elementum je dejansko dati informacije, zakaj investirati v plemenite kovine, na kakšen način in pa za kako dolgo. Ne? No in to je tudi namen današnje oddaje, da nam odgovorite na vsa ta vprašanja. Pa ko ste že omenili nepremičnine, nekako so ljudje vlagali predvsem v prihodnost svojih otrok, da bi jim zagotovili tudi dom in morda kot parcelo, da se potem blizu doma zgradijo svojo hišo. Dogaja se, da so gradili velike hiše, prevelike hiše, ki pa danes morda tudi izgubljajo vrednost, tako da ni nujno morda, da je naložba v nepremičnino bila vedno naložba za prihodnost. Kaj menite o tem? Ja, res je, tudi na tem področju se časi spreminjajo. Ne? In v bistvu veliko, bom rekel, staršev, ki mogoče živijo na podeželju, so naredili te klasične dvonadstropne hiše, kjer bi otroci potem zgoraj živeli. Tudi trenutno so take hiše zelo energijsko potratne, glede na visoke cene kurilnega olja, plina in tako naprej. Tako da, in pa ne nazadnje otroci grejo po svetu, ne? Grejo v Ljubljano, Maribor, v Evropo praktično, ker je zdaj prost pretok ljudi, iščejo boljše življenje, tako da dejansko ogromno teh hiš ostaja praznih oziroma živi notri pač ena oseba, mogoče pač partner umrl, ne? In lahko rečemo, da postajamo revni bogataši. Ne? Se pravi, imamo premoženje, ki ga pa ne moramo vzdrževati. Yeah. In tudi tukaj je naša težavica, ne? Ker smo tako navezani na to nepremičnino, ker te nepremičnine so bile grajene včasih, ne? Se pravi, z lastnimi rokami praktično, pa se je res veliko vlagalo to in velikokrat slišam, rajši umrem, preden bi to prodal. Ne?
Ampak je škoda, ne? Ker če bi ti najdel boljšo alternativo, manjšo, bi verjamem imel lepše življenje, umirnejše, tudi več premoženja bi imel. Tako da vidim pozitivne premike tudi na tem področju. Ne? Predvsem pa je pomembna verjetno tudi finančna pismenost, morda nam tudi v šolskem sistemu premalo manjka tega znanja. Otroci ne dobijo, starši imajo, kolikor imajo, ampak nasploh Slovenci se premalo spoznamo morda na te stvari, kako upravljati svojim premoženjem. Ja, res je. Vse, v bistvu, to je tudi naša ideja. Podjetje Elementum je bilo ustanovljeno leta 2006, se pravi pred dobrimi 15 leti. In dejansko naša misija je bila dati informacijo, ne? Naučiti v bistvu ali pa pokazati, zakaj je dobro imeti plemenite kovine. Potem smo v bistvu ugotovili, da je deficit dejansko v celotnem splošnem znanju o financah, ne? In da ljudje se v principu ne želijo o tem pogovarjati. Pol sem rekel ene raziskave, da dejansko finance so največja tabu tema. Se pravi, večja tabu tema kot spolnost, politika, bolezni, žal ne nazadnje. Ne. Zakaj ne, sem se vprašal in v bistvu je res, nekdo, ki nima denarja, se o tem noče pogovarjati. Ne. Nekdo, ki ga ima velik, pa v bistvu tudi noče. Ne. Tako da se to vedno daje nekak na stran in bom rekel, potem pa, če se o tem ne pogovarjaš, nimaš izkušenj, tudi znanja nimaš. In smo ugotovili, da dejansko investicija, ki prinaša največje donose, investicija v znanje. In v bistvu na tem področju plemenitih kovin ali pa v bistvu širše finance, verjamem, da smo v Sloveniji ogromno naredili, da so ljudje, ki so želeli, se lahko prišli preko ogromno znanja. Do ogromno znanja. In tudi pripravljamo in imamo pripravljeno Elementum Akademijo in tukaj gor lahko sami dobite res ogromno znanja in iz področja plemenitih kovin in iz področja splošne finančne pismenosti. Ne? Tako da, glede na to, da nas kot otroke ponavad niso veliko učili o financah, da smo pol skozi čas prišli do kakšnih slabih izkušenj tudi, ne? Smo se potegnali nazaj. Ne? In potem rečeš, le, najlažji, pol mogoče, da imam nar na varnem v banki, ne? Pa eno stanovanje zase, ki bo imel mogoče na kredit, to pa je pol v bistvu to. Ne? In ne boste verjeli, odkar imamo evro, oziroma valuta evro je bila ustanovljena ali pa izdana 1999. leta. Ne? Od takrat je evro, glede na zlato, zgubil več kot 85% vrednosti. Ne? Se pravi, je fajn o tem razmišljati. Ne? In tudi, če vas vprašam, 100 evrov pred 5 leti, a je bilo več ali manj vrednih kot danes? Več. Več, ne? Kaj te pa misli, čez 5 let bo več ali manj? Je verjetno manj, če bodo se te trendi nadaljevali. Ne? Se pravi, če to vemo in mi vemo, da je tako, ne? Zakaj ne reagiramo? To je namen. Ne? In v bistvu mi želimo pokazati, kake alternative obstajajo, kake dobre alternative obstajajo, ne? Zato da se bojo ljudje lažje odločali. Seveda jim ni treba prvič nič narediti, ne? Lahko pa naredijo in reagirajo. Verjetno se zato ne odločimo ravno zaradi neznanja, ker o tem ne vemo nič. Ker če imamo na banki na primer 5000 evrov in jih jutri potrebujemo, vemo, da jih lahko dvignemo. Če jih imamo v zlatu, tudi jaz ne vem, kako zdaj to pretopim naslednji dan, ko potrebujem denar, ne vem, za registracijo vozila, za varovanje, mogoče neki taki večji letni stroški se pojavijo. O tem boste morda povedali, kaj več, to je to znanje, ki nam manjka. Ja, to ste v bistvu dali zelo dobro izhodišče, ne? Ker v bistvu veliko ljudi ima mogoče dva zadržka, ne? Glede recimo investicijo zlato pa srebro. Prvič so mnenja, v USA imeti pa ogromno denarja, da lahko kupim plemenite kovine. Ne? To ni res. Lahko kupujete plemenite kovine že za par 100 evrov. Seveda morate v bistvu biti seznanjeni s tem, da boste pazili na stroške, se pravi, da boste vedeli, kako za svoj denar kupiti čim več. Ne? Druga zadeva je pa likvidnost, ne? Ker ste omenili, ne? Se pravi, na banki, če rabim denar za registracijo ono tretje, lahko takoj pridem do denarja. Ne? Tudi naložba v fizično zlato in srebro, investicijsko, je likvidna naložba. In to je v bistvu bila vedno likvidna zadnjih 1000 let, ne, v principu. Tako da, v principu ste vi popolnoma likvidni, seveda ni v istem trenutku, ne, ko vi odprodate naložbe na zlato, je rok izplačila 5 do 7 delovnih dni na vaš transakcijski račun. Tako da, še vedno morate malo planirati,
Ampak imate pa to prednost, recimo včasih, ali ste smo radi dajali veza denar za en mesec, pol leta, ne, smo dobili malo više obresti, zdaj sicer tega ni več, tok, ne, ampak vi pa je denarja niste mogli razvezati oziroma ste imeli velike stroške. Pri naložbi v plemenite kovine pa vi v bistvu niste vezani. Ne. Tako da tudi primerjava recimo v kakšne določene zavarovalne produkte, kjer je zaželen, da imate vsaj 10 let ne, naložbo, tudi niste tukaj omejeni. Vi pač, ko kupite plemenite kovine, lahko jutri odprodate. Ne. In to je velika prednost, likvidnost. Predvsem zdaj v časih, ki so pred nami. Ne. In ta nakup in odprodajo pravimo s klikom nekje na internetu? Bom rekel jajn, ne? Nemci imajo ta izraz jaj, ne. Ne? Zdaj, mi vedno pred prvim nakupom priporočamo, da se vsak posameznik posvetuje specialistom za plemenite kovine. Na podjetju Elementu imamo v vsaki regiji kar nekaj specialistov, ki so na voljo in vam res dajo dobre informacije, ker bom rekel, vse 15 let izkušen v takih in drugačnih časih vam, bom rekel, zagotovijo res dober suport. Ne. Tako da, dajte se prej pozanimati, samo naročilo lahko sprovedete absolutno preko svetovalca, lahko tudi preko spletne trgovine, absolutno vsako stranko treba identificirati, bom rekel, pregledati poreklo denarja, ne? Ampak ko se to upravi, pa dejansko potem sam nakup precej preprost. Ne? Tudi razlika je, ki se stranke sprašujejo, ja, a zdaj jaz to lahko prevzamem, ne? Imam pri sebi, ne? Sve do odgovore ja, ne? Ali pa lahko mi ponudite kakšno alternativo, kam jaz to naj dam, ne? Tudi tukaj je odgovor ja, ampak vsaka stranka ima svoje individualne želje, zato je fajn, da se prvič pogovorite z njimi, z našimi specialisti individualno, kaj ti ne nazadnje v bistvu vsak je odgovoren za svoje finance in verjamem, preden se odloči, je dobro, da dobi čim več informacij. Zagotovo in vaši svetovalci so za to usposobljeni, da ljudem pomagajo, da potem morda znajo sami v nadaljevanju prodajati in kupovati tako, za to. Ja, tako, v bistvu, nam je res cilj, da stranka spozna vse, kar jaz vem, z veseljem bom rekel, predam naprej. Tudi v bistvu, zakaj plemenite kovine, vire, ki jih uporabljamo, so javno dostopni. Vsak lahko preveri kredibilnost. Ne? In pa še v bistvu ena zanimivost glede obveščanja, se pravi o aktualnostih. Enkrat na teden izdajamo tako imenovane plemenite novice. Aha. Ob sredah, to je preko elektronske pošte, vsakega vabim, da se naj prijavi na elementum.si. In pa enkrat mesečno vsak zadnji četrtek v mesecu imamo pa webinar, kjer v bistvu v roku ene ure pogledamo, kaj se je dogajalo v tem mesecu po svetu vezano na plemenite kovine, kaj pričakujemo v prihodnje, tako da lahko rečem, da so te webinari res strokovni in so tudi zelo dobro obiskani, ne? Ker takih informacij v bistvu v Sloveniji ni. Ne? To so dejansko informacije na malo drugačen način. Se pravi, je popolnoma odveč vsakršno nezaupanje ali strah ljudi v neke scheme, kot jih poznamo, razne prodaje artiklov, kjer potem iščeš morebitne nove kupce in jih vabiš v sodelovanju in pridobivaš neke procente, da tako rečem, pri vas tega ni. Je... Tukaj je v bistvu stvar zelo preprosta. Veste, vi kupujete fizično zlato, fizično srebro, pač tukaj gre dejansko za preprost nakup blaga. Ne? Tako da tukaj ni nobenih shem, ker to pol ne bi bile plemenite kovine. Ne? Z nami je gospod Peter Slapšak iz podjetja Elementum. Gospod Slapšak, tukaj na mizi vidimo bankovce z nekimi enormno velikimi zneski, morda kaj več poveste o tem, vidimo pa tudi srebrnike. Ja, res je. Rekel, gotovo se spomnite, posebej rekel, starejše populacije, mogoče mi dva niso toliko relevantna, ker smo v Jugoslaviji imeli inflacijo. Ne? Zdaj pač ta inflacija se zopet obuja in ta zgodovina se ponavlja, je zopet aktualno. Ne? In v Jugoslaviji smo v bistvu imeli en tale bankovc, ne? Ta je zelo poseben. Se pravi, to je bil izdan leta 1989, no takrat smo v Sloveniji prvič postali milijonari. Ne? Kaj smo kupili za ta bankovc? Revni milijonari. Ja, vemo, nič kaj velik oziroma kasneje vedno manj. Ne? Tale drug bankovc
pa ni bil več natisnen v Sloveniji, ampak v Zvezdni republiki Jugoslaviji, to je bilo leta 1993. To je bil pa v bistvu največji bankovc oziroma z največ ničlami v tem prostoru, to je 50 tisoč milijard, ne? Se pravi, kaj si pa dubil za ta bankovc, ne? Ker v bistvu, če bi samo znesek pogledali, 50 tisoč milijonov oziroma 500 milijard, takrat si dobil to eno kavo popol. Ne? In v bistvu, ko je ta bankovc šel, je to predstavljala mesečna plača učitelja. Ne? Tako da vidimo, kako lahko razvrednotenje denarja pripelje do njih bizarnih zadev. Ne? In če pogledamo, mislim, da je zdaj javni dolg Slovenije okrog 40 milijard evrov, ne? So bi to lahko izplačalo z eno bankovcem, pa še ostali bi, ne? Za četrt kave. Tako da moramo vedeti, da papirnate valute v zgodovini so vedno v bistvu izgubljale na realni vrednosti. Ne? In v času Jugoslavije se spomnimo, jaz se staršo spomnim, pač, ki so dobili plačo, so šli dinarje zamenjati v marke po šilinge. Ne? Tudi verjamem, v štajerskem koncu prek Murskem je bilo podobno v šilinge. Ne? Kaj bomo pa danes evre zamenjali? Ne? Danes v bistvu pa ljudje menjajo evre v zlato in srebro. Ne? Zakaj? Ja, zato, ker so to omejeni kovini. Ne? V bistvu mi ne moramo naprintati zlata pa srebra iz zemlje neomejena. Pač to je omejena dobrina, ki se jo na leto nakoplje približno 1,5% več, koliko je trenutno že izkopano. Denarja se pa naprinta, vsaj dolarjev v zadnjem letu, več kot 30% naenkrat. Se pravi, logično, če nečesa preveč, je manj vredno. Ne? Tako da, če govorimo potem o zlatih naložbenih palicah, lahko stranke kupujejo od 1 grama naložbene palice, potem različne enote 5, 10, 20, 50, 100, 250, 500 in 1000 gramov, ki je nekje okrog 56 tisoč evrov v tem trenutku, in pa srebro, se pravi od 10 gramov do 15 kilogramov. S tem, da je dobro vedeti, da bom rekel to glavno razliko med zlatom pa srebrom, recimo tudi zelo zanimiva, zlato se kopiči. Ne? Se pravi, od nakopanega zlata gre največ v zlate palce, nakit, zlatnike. Ne? To je več kot 80%. Samo med, bom rekel, 10 pa 20% gre pa v industrijo. Ne? V tem, ko srebro je pa ravno obratno, ne? Se pravi, se ga pa največ uporabi v industriji, okrog 80%. Največ trenutno v solarnih panelih, ne? Zdaj, ko gremo v te električno revolucijo, v električnih avtih je trikrat več srebra kot v navadnem avtu, ne? In pa v ostalih, bom rekel, aplikacijah, kolidno srebro, recimo, tudi zelo zanimiv. Tako da srebro je takoj za nafto surovina, ki ima največ vrst različnih uporabe. Ne? Se pravi, srebro se pa porablja. In kot zanimivost, na leto se nakoplje približno malo več kot 7-krat več srebra. Ne, sprav po eni kmečki logiki, če nečesa 7-krat več, bi mogel biti nekje 7-krat snej. Ne. Ja. Trenutno pa je srebro več kot 70-krat snej. Tako da v bistvu... Ker je toliko večje povpraševanje po srebro. Ne, v bistvu dejansko srebro je bil vedno malo pomaknen na stran. Ne. In v bistvu, ker proizvajalci industrijski nikoli niso radi imeli, da je visoka cena, ne, ker je tudi končni produkt drag. Ne. Ja. Tako da je v tem trenutku bistveno podcenjen glede na zlato. Zato v bistvu je mogoče danes smiselno se še malo bolj pozanimati o srebru. Ne? Zakaj srebro, na kakšen način? Mi smo pripravili tudi eno posebno strategijo investiranja v plemenite kovine, ki kombinira med zlatom in srebrom. In zelo je pomemben, da se ne odločate za čist klasičen nakup, ampak da na to gledate kot strateški nakup. Ne? Tako da z veseljem vam, bom rekel, to tudi individualno razložimo. Seveda, ko nas pokontaktirate oziroma obiščete kakšno izmed naših prezentacij. Ne? Mogoče, da povem še tudi, kaj zanimivega je tukaj, ne? Na mizi. To niso, bom rekel, naložbeni zlatniki, kajti moramo vedeti, obstajajo tako naložbeni kot tudi spominski zlatniki in srebrniki.
podjetju Elementum smo pripravili kar nekaj različnih srebrnikov kot spominske srebrnike. Ne? Med drugim smo pripravili srebrnik za nogometno zvezo, ki je bila Slovenija v Južnoafriški republiki na svetovnem prvenstvu. Srebrnik za obletnico slovenske drame. Srebrnik smo ravno pripravili za Gasilsko zvezo Slovenije, za Olimpijado Gasilske zveze. In pa tukaj je en zelo lep srebrnik Jožeta Plečnika, kjer ravno to leto obeležujemo 150. obletnico. Tako da zelo velik podarek dajemo tudi temu, zato ker želimo dvigati nivo obdarovanja in je tak srebrnik nekje v vrednosti dobrih 30 evrov, je to verjamem zelo lepo in vredno darilo. Če pa in ravno tako na nek način investicija za prihodnost. Tako, seveda, ne? Ker v bistvu vsaka taka realna vrednost, če gledamo tole, ne, koliko je vredno po 10 letih, pa to, verjamem, da je v to čez 10 let bistveno več vredno, kot to in to skupaj. Ne? Tako da, ja, denar je včasih imel to funkcijo hranilca vrednosti. Ne? Danes, žal, temu ni več tako, glede na to, da je inflacija vedno večja in zato se moramo vprašati, kam za naše srednje do dolgoročne prihranke, kaj narediti, da v bistvu ohranimo kupno moč in v takih časih so plemenite kovine in zlato in srebro vedno odigrale, bom rekel, tega hranilca vrednosti, ne? Ali pa zaščite vrednosti. Ne? Ampak razlika med naložbenimi kovinami, se pravi v obliki palic ali pa v obliki takšnih spominskih kovancev, ja, je razlika? Je razlika, absolutno. Bom rekel, glede na to, da so to manjše serije, lažje gramature, je tudi pribitek višji, ne, se pravi dražji nakup. Tako da ravno zaradi teh detaljev je dobro, da se prej posvetujete, da boste spoznali, ker mogoče morate vedeti, osnova je vedno borzna cena, ne, ki je enaka za cel svet. Potem pa naložbeno zlato pa srebro se kupuje nad borzno ceno, in v tem prebitku je vključen strošek izdelave palice, strošek kovnice, strošek transporta palice, zavarovanje transporta, pa strošek prodajalca. In pri zlatu ni po 119. členu zakona o DDV-ju DDV-ja, pri srebru pa je še potem plus DDV. Ne? Tako da odkupuje se pa pod borzno ceno. Ne? Tako da je v bistvu treba vedeti in manjša enota, kot je višji je ta pribitek. Mogoče še ta zanimivost, glede na to, da bom rekel, da se je veliko strank sprašval, a pa je možno kupiti tudi srebro brez DDV-ja. V bistvu odgovor je, ne, če ga hočeš pol imeti pri sebi doma, potem absolutno moraš plačati 22% DDV. Če ga pa v bistvu pripelješ na mesto v Slovenijo, ga pripelješ v brezcarinsko skladišče, v podjetju Elementum ga imamo že vzpostavljen od leta 2010 v brezcarinskem skladišču v Švici, pa lahko znotraj tega skladišča kupite tudi fizično srebro brez DDV-ja in ga tudi znotraj kadarkoli prodate. Tako da imate potem obe dve opciji, ne, v kakem sorazmerju, vam pa zaseljem, pa je tudi razložimo individualno. Se pravi, sva sedaj že odgovorila na dilemo, ali to kupljeno zlato oziroma srebro odneseš k sebi domov, oziroma je shranjeno nekje v vašem skladišču, kjer je veliko bolj varno kot morda doma v predalu. Ja, dejansko imate vse opcije odprte. Vsak lahko naredi, kolikor si najbolj želi. Ne? Tako da mi vam lahko z veseljem povemo, kjere so te opcije. Tudi bom rekel, kaj pričakujemo v prihodnje, da se bo dogajalo, ampak lejte, ne nazadnje, za vaše premoženje ste odgovorni sami. Ne? In enako velja, v kakej kombinaciji se boste vi odločili. In to se mi zdi, da je tudi pomembno, da vsak posameznik prevzame odgovornost za svojo prihodnost in pa za svoje finance in da spozna, da resnično največji donos, kot sem že rekel, je investicija v znanje in pa v informacije. Ne? Morda, če povzameva na kratko še, zakaj torej bi nekomu svetovali, da vloži denar v zlato oziroma v srebro? Zelo preprosto v bistvu. Ne? Zlato in srebro sta omejeni dobrini. Ne? In če gledamo danes, kaj se dogaja po svetu, vidimo, da so vedno večje geopolitične, bom rekel, nevarnosti. Vedno višja inflacija.
svet se ne globalizira več, ampak se deglobalizira. Ne? Se pravi, imamo spet več polov in v bistvu to vedno prinaša više stroške, omejitve, ne? Tako da dražje življenje. Dejstvo je, da se natisne veliko preveč denarja, kakor bi se moglo. Zakaj? Zato, ker so proračunski deficiti večine držav preveliki. Ali je to bilo zaradi reševanje prve finančne krize, ali je bilo za reševanje zaradi COVID, ali je zaradi pomoči, ki je, ali je to zaradi povečevanja obrambnih izdatkov. Dejstvo je, da države žal ne živijo vzdržno, ne, in da so te primankljaji vedno večji. Žal to vedno potem v zgodovini prinese ali pa pripelje do inflacije in ne nazadnje pol na konc do bankrota. Ne. In to ni nič novega. Recimo v zadnjih 200 letih je več kot 60 razvitih držav bankrotiralo. Ne. Se pravi, vprašanje se moramo ga mi postaviti, ali se mi pripravimo na to, ali pa se ne pripravimo. Ker če se ne pripravimo, smo presenečeni, če smo pa pripravljeni, pa lahko v bistvu ravno take situacije izkoristimo sebi v prid. In zato je pomembno, da del premoženja razporedimo v plemenite kovine, ker ravno v takih časih so plemenite kovine odigrale tisto funkcijo zaščite premoženja. Ne? In sam pravim, sej nobena naložba nima samo prednosti, ima tudi slabosti. Ne? Zato je pomembno, da vemo, da varnost si bomo zagotovili za razpršitvijo premoženja. Ne? Koliko pa je v Sloveniji takšnih naložb v plemenite kovine? Koliko je ljudi ali koliko vrednostno? Oboje. Kakšen, ja. Kakšen odstotek prebivalstva morda je že toliko osveščen, da vlaga v plemenite kovine? Ja, težko bom zdaj rekel eksaktno, ne? Ampak glede na celotno premoženje, ki ga nekako ocenjujemo ali pa ki ga je možno nekako izračunati, del nepremičnine banke, vrednostne papiri, zemlja in tako, je še vedno manj kot 1% v naložbenem zlatu in srebru. Ne? Zelo podobno je tudi v svetu, še vedno manj kot 1%. Glede na število ljudi, koliko ljudi pa to ima, bom pa tako mogoče ocenil, da se približujemo mogoče nekje 5%. No? Kar je bistveno premalo, kakor bi si želeli, da bi v času kakšne večje krize ljudje dejansko si lahko zaščitili premoženje in pol iz tega gradili naprej. Ne? Kot so nekako v tem pogovoru že ugotovila, ni nujno, da imaš preveč denarja, da začneš vlagati v plemenite kovine, se pravi, se povečuje tudi delež ljudi nekako iz srednjega sloja, ki tisti presežek mesečni oziroma letni potem nekako vlagajo v plemenite kovine. Tako je, ja, tudi bom rekel, jaz sem zelo vesel, da se vedno več ljudi informira, da te dogodki nas vzbujajo, ne, in da v bistvu res začenjajo sistematsko tudi en del premoženja razporediti v plemenite kovine. Zelo pomembno je, da tudi mi pri mladih prvič kot starši smo zgled pri varčevanju, drugič, da tudi bom rekel, jih naučimo, da mogoče vsaj ne vem, 10%, ko dobimo prihodka, dajmo na stran. Za hude cajte, nikoli ne veš, ne? Saj, kdaj se boljš počute, če imate rezervo ali če nimate. Ne? Zelo preprost. Oziroma, kdaj se zelo slabo počute, če precej več zapravite, kakor imate, ne? Če ste v minusu. Kaj ti vzrok, glavni vzrok depresije, je eksistenčni strah, ne? Se pravi strah pred tem, kaj bo jutri. In v bistvu ta finančna nevarnost, ne, je zelo, bom rekel, močno vpliva in na zdravje in na odnose. Ne? Predstavljite si, če imate na vašem računu 50-100 tisoč evrov viška premoženja, kako se te počutili? Ne? Fantastično. Ne? Pa to ne pomeni, da zdaj mora vsak to kmet, ampak že zato bolj se te počutili, če se bo vsak mesec mečkam povečeval. A en evro pa en evro, ne? Danes smo se veliko naučili o kupovanju in nekako varčevanju v obliki plemenitih kovin, srebro in zlato. Morda še za konec, kakšna misel z vaše strani, kakšen nasvet našim gledalkam in gledalcem, kam se lahko torej obrnejo po več informacij in opogumijo in začnejo morda res investirati v tej obliki? Prvič, nasvet, ki se mi zdi najbolj pomembni, bote radovedni. Ne? Se pravi, res, dajte svoj čas namez na telefone, televizijo, Instagram, Facebook, družbena omrežja, dajte namenati v bistvu za to, da se v tekaj novega naučili. Ne?
In v podjetju Elementum na elementum.akademija.si smo pripravili res dobre informacije iz tega področja, ki so povedane na zelo preprost način. Ne. Tako da vabljeni, da si pogledate te informacije, vabljeni tudi, da se udeležite dogodkov v vašem kraju ali pa v bližini, ki jih organiziramo v živo zdaj, ko je to možno, in ne nazadnje tudi preko brezplačnih online seminarjev oziroma webinarjev. Tako da naložba v plemenite kovine je veliko bolj preprosta, kot si predstavljate, ampak kljub samo je par stvari, ki je dobro, da jih poznate, da se jih zavedate in da potem, bom rekel, na pravilen način kupite in dobite dejansko največ naložbenega zlata in srebra za vaš denar. Navte verjeli, ko boste prvič začeli s tem, boste videli, da se bo v bistvu svet, boste videli v drugačni luči. Pa verjamem, da ga boste videli v boljši luči in to je tudi namen. Gospod Peter Slapšak, hvala za vse informacije, ki ste mi jih podali v zvezi z investiranjem v plemenite kovine. Spoštovane gledalke in gledalci, spremljali ste oddajo Finančna stabilnost, dobro življenje. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.